Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu televizije AS. Torej, že kar nekaj oddaj smo izvedli na temo korone, te pandemije oziroma epidemije, ki je sicer se zaenkrat končala, ampak ne vemo, kaj se bo dogajalo. In tudi v našem življenju se je marsikaj spremenilo in tudi imelo na nas vpliv. Predvsem je pa v tem času se najbolj govorilo o tem našem zdravstvenem sistemu. Pa smo zato povabili v studio gospo, ki se zagotovo na to razume, gospo magistro Mimi Zajc. Gospa je magistrirala iz javne uprave iz področja etike. Bila je 18 let zaposlena na Ministrstvu za zdravje, med drugim tudi vodja kabineta ministra za zdravje dr. Marjana Jereba. Zanimivo je bilo tudi, da je bila v leti 2007-2010 vodja sistema nujne medicinske pomoči na Ministrstvu za zdravje, to recimo v času, ko je bilo prejšnje predsedovanje Svetu Evropske unije Slovenije. Tako da, gospa magistra Mimi Zajc, lepo pozdravljeni v našem studiju. Lepo pozdravljeni tudi vam in se zahvaljujem za povabilo. Upam, da bova odkrila kakšne stvari. Glede na vaših, bom rekel, 18 let oziroma polnoletnosti na Ministrstvu za zdravje, kako vi gledate delovanje zdravstvenega sistema v Sloveniji danes in morda 30 let nazaj, ko smo se osamosvojili? V bistvu moja življenjska pot je že več kot 30 let nazaj, ker izhaja poznavanje zdravstvenega sistema še iz časov prejšnje države. In lahko rečem, da po osamosvojitvi je zdravstven sistem deloval, lahko rečemo, kar fajn, zelo fajn, po inerciji. Vse je bilo tako, kot je bilo v bistvu. In ni bilo nobenih velikih premikov ali pa slabših pogojev, plačevanja, včasih smo imeli kakšno participacijo, ampak ni bilo pogojevano z nekim denarjem ali pa z nekimi posebnimi plačili na privatnih pregledih. Takrat smo imeli sicer privatnike samo za zobozdravnike, če se še kdo spomni od gledalcev. Splošni zdravniki, v bistvu družinski zdravniki, v zdravstvenih domovih je bilo pa to vse javno zdravstvo, bolnišnice, se pravi primarno zdravstvo, sekundarno in terciarno zdravstvo je bilo v bistvu javna služba. Potem se je pa začelo dogajati, da so se začeli ti želje oziroma pritiski na da bi zdravniki začeli s svojimi zasebnimi praksami. Pa kdaj se je pa to zgodilo oziroma zakaj je bil vzrok temu? Če se prav spomnim, jaz sem prišla na Ministrstvo za zdravje po volitvah 1996. Takrat se jaz spomnim, no, da je bilo, da se so mogoče že začeli problemi v tem, da Zavod za zdravstveno zavarovanje ni pokrival vsega iz javnega zdravstva in te želje posameznih zdravnikov, ki so si želeli delati kot zasebniki, so dobili možnost koncesije. Se pravi, koncesionar je zasebni sektor. Zdaj lahko ima koncesijo za vaš delovni čas ali pa ima del. In takrat je bilo nekako rečeno, da zasebnik bo delal boljše kot v državni, kot v javni službi, ker ima osebno iniciativo, ker se drugače lahko izobražuje, ker ni omejen sistemom, ki ga določa država. In vsi to so bili vsi ti razlogi, kakor je tudi po moje naša država prišla v to, da mogoče ne bi bilo slabo, ker takrat, če se mogoče še kdo spomen, je bilo rečeno, da država je slab lastnik, tudi firm in da je treba to malo bolj privatizirati, ker takrat bo pa, se pa ve, zakaj dela in bomo dobro delali, tako v tem smislu. Kje smo pa danes? Kam smo prišli? Kam je ta zdravstveni sistem prijadral, recimo danes, leto 2021? Ta sistem je zdaj le meni osebno, lahko tako povem, malo čuden.
ker imam veliko, veliko ljudi, ki pravijo, prijateljica je recimo, njena mama se je odprla rana na nogi in ni bilo treba k zdravniku jeti družinskemu. Je bilo naročeno po telefonu oziroma po mailu, da ne tisto rano poslikajo in ji pošljejo sliko zdravnici. In na podlagi te slike je gospa zdravnica določila diagnozo, zdravila oziroma napotitev v bolnišnico. V bistvu zdajle sem že nekajkrat slišala, koliko so zdravniki obremenjeni, ker imajo toliko mailov, toliko telefonov. Drugač, po drugi strani pa slišimo pritožbe ljudi, da ne morejo priklicati zdravnikov, da je v bistvu prosto so vstop v zdravstveni dom zdravemu. Zdravi praviloma ne hodimo k zdravnikom. Ne? In ta del je zdaj tako čuden se obrnil, da pacijenti, ki so bolani, ne dobijo pomoči takrat, ki jo rabijo. To je... Pa ni, ker sem imel pred časom tudi enega zdravnika tukaj v tem studiu iz Maribora, pa me bom sam razlagal, ne? Težko je bolnika oceniti oziroma postaviti diagnozo, če ga ne vidiš. Ne vidiš barvo ustnic, oči, ono. Ja, kaj zdaj se to je, te novi sistem digitalizacije? V bistvu še vedno. Zdaj bom pa rekla tist, kar spremljam, nisem zdravnica, ampak zelo, zelo močno spremljam to področje, ker sem že zaljubljena sem v zdravstvo in zdravilstvo in vse skupaj. Že ta pojav asimptomatski bolezen, kako lahko nekdo reče, da je nekdo asimptomatski prenašalec, če ga ne vidi. Niti če nekdo kašlja, ne moreš reči, da ima virus, da ima, ne vem, karkoli, ker vsi vemo, da se telo čisti, vsak dan zakašljamo, ne vem, kolikrat kihnemo in vse te stvari. Zdravnik brez pregleda pacienta ne more napisati diagnoze, ker anamneza je tista, ki zdravniku pove, kaj pacientu je. Zdravnik mora pacienta vprašati o vseh stvarih, o vseh spremembah pri njem, o občutju, vročini, da napotnico za rentgen, recimo za ultrazvok, za laboratorije, na podlagi vsega tega lahko zdravnik ugotovi, ampak jasno, to mora pacienta tudi poslušati srce, pogledati v grlo, preko računalnika in preko fotografije je to zelo težko. Ne? In ta odnos je porušen. Zdravnik, bolnik. Ker kako lahko nekdo s gotovostjo trdi, da ima, dajmo kar pljučnico vzeti, zdravnik, da ima pacijent pljučnico, kako bo pa pacijent oziroma bolnik zaupal zdravniku, če ga še pogledal ni. Mogoče je navada naša, da rabimo jeti k zdravniku, da se pogovorimo, ker zdravnik ni samo zdravnik, zdravnik je tudi oseba, ki mu zaupamo. Ampak vseeno, v tem zdravstvenem sistemu se pretaka ogromno denarja. To so milijarde. Koliko je dejansko ves ta zdravstveni sistem pri nas postal odvisen od tega denarja? In upravlja dejansko denar z zdravstvenim sistemom, ne pa sistem zdravstveni z denarjem? Jaz bom to rekla, to je v bistvu politika. Iz moje pač so razmerno dolgoletne izkušnje, sploh v času, ko smo delali sistem nujne medicinske pomoči, sem spoznala toliko srčnih zdravnikov in zdravnic, da takrat sem rekla, mene ni strah. Če me kap, če bom, ne vem, ponesrečena nekje, ljudje, takrat smo delali tudi te svetovalne nadzore vseh ekip, to so tako srčni ljudje, dajmo reči, na 98% bili takrat. In meni se je zdelo, da to ne more. In to ni bilo plačano. Tako, kot bi človek lahko
mislil, ker človeško življenje je neprecenljivo. In najvišja vrednota vsakega od nas je biti zdrav. Kam se zgubi denar, tok denarja? Pa, če pomislimo, koliko je bilo afer v teh letih, pa operacijske mize, pa neki tisti žilne opornice, pa razno razne investicije, ki so se, kar pogledajmo, koliko časa se je delala urgenca v Ljubljani. Če je minister, doktor Jereb postavil temeljni kamen, pa še vedno ni do konca narejena, menda da še ni, no. So bili razno razne čudne stvari v zvezi s helikopteri reševalnimi. Kaj, to so vse stvari, ki so bile, pa so se pozabile, pa denar je pa šel. Ker je bilo nekoč rečen, da je treba tako narediti, da bo denar sledil bolniku. Zdaj ne vem, če je to temu tako. Jaz imam eno izkušnjo. Jaz sem pred 6 leti imel pač ene zdravstvene težave zaradi mojega življenjskega sloga. Sem bil pri različnih specialistih, ampak kaj naj bo pomote, niso vsi iste. Ne? So vmes tudi zdravniki, ki so dobri, prijazni, da se z njimi zmeniti, ne pomislil prvo na denarnico. Ampak vseeno sem imel tako zadevo pri kardiologu, ko mi je pač, sem prišel z napotnico ta. Res, da nisem imel enke na napotnice, ker mi je te zdaj moj vsebni zdravnik mi rekel, tebi mogo biti že na pol mrtev, tako malo v heci mi je rekel, mi je dal dvojko. Ker sem pač imel tu neke težave, pa nisem bilo točno kaj je, pa sem prišel te kardiologe. Pa on tisto pogledal, pa je bil december, ne? Pa on meni povedal, jojo, gospod, marca ste na vrsti, ne? Pa to kako marca, pa ne vemo kaj, utabljamo, ne? Ja, gledajte, to so moja pravila, ne? Te pa sem ga vprašal, no, gospod, kaj pa če vam plačam? Ja, te pa lahko jutri pridete, ne? Kako lahko ob tej veliki, gromozanski vreči denarje prije potem do takih stvari? Ja bi razumel, da bi to človek v roki 30 dni prišel, ne pa 3 mesece čakaš, mogoče zdaj v teh dneh še več. A veste, tukaj pa jaz nimam odgovora. Kam gre denar, ki ga zberemo zavarovanci preko Zavoda za zdravstveno zavarovanje in potem še dodatno zdravstveno zavarovanje, a ne? In vem pa, da jaz sem v določenem času takrat sodelovala pri pogajanjih za cene zdravstvenih storitev. Ne? Med zavarovalnico, se pravi Zavodom za zdravstveno zavarovanje, Ministrstvo za zdravje, v bistvu skupnost zdravstvenih zavodov, v bistvu te zdravstvene ustanove se vsako leto dogovarjajo o timih. To pomeni, koliko zdravnikov, koliko sester, koliko diplomiranih sester in tega sodeluje pri določeni diagnostiki, zdravljenju in tako naprej. Ne? In ves čas je to, se dogaja eni, tako kot vedno, eni navijajo za visoko ceno, tisti, ki imajo denar, znižujejo ceno in potem pride do neke uskladitve, kadar pa ne pride do uskladitve, odloči vlada. To je pravilo, mislim, da je to zakon o zdravstvenem zavarovanju. Zdaj, če sem dobro razumel, bi bilo veliko boljše, če bi se vsedli ljudje skupaj, našli neko skupno rešitev in bi se recimo te čakalne vrste znižale. Oziroma skrajšale. No. Skrajšale. Veste, ko smo mi začeli pred 30 leti našo novo državo, čakalnih vrst ni bilo. Vmes se je medicina toliko razvila, da meni ni jasno, kako to, da so take čakalne vrste. A imamo toliko več bolanih, a to pomeni ta povišanje starosti, a ne, več je starega prebivalstva, a smo tako razvajeni, da za vsak kašelj letimo k zdravniku, nekje je čuden. Čakajo ljudje po par let na en pregled, na operacije. Kje je, a je slaba organizacija? Jaz, ker sem mislim, da sem kar dojela na Ministrstvo za zdravje, pa smo hodili v te nadzore, ko vidiš, organizacija je problem. Način organizacije. Optimalna organizacija, kdo kaj dela, kdo je za kaj odgovoren. Odgovornosti
smo mi rekli ne, v bistvu cela država, če tako rečemo. In en na drugega prelagamo. Zdravniku v osnovnem zdravstvu, se pravi zdravniku, ki nas najbolj pozna, ker je naš družinski zdravnik, so na nek način povedali, da ne sme delati nič tacga, da mora vse poslati naprej k specialistoma. Ne? Recimo, moj zdravnik, sem bila jaz stara 15 let, sem imela en absces po operaciji slepiče, je vzel skalpel, doma sem bila, mi mami ga je poklicala, je vzel skalpel, je prerezal in je prišel pa čez dva dni previd, on k nam domov. Zdaj tega ni več. Tudi obiski na domu so zelo zmanjšani. Vsak reče, pridite sem, kaj pa, če nimaš avta? A veste, nekaj ne špila. Zdaj pa, a smo mi kot državljani preveč razvajeni, ali pa se stroki medicinski nekaj dogaja, ker pa tudi meni čist jasen, ker zdravnik je tisti, ki mu zaupaš, ki mu daš v roke svoje življenje v skrajni sili. Kakšen vpliv ima na ta naš zdravstveni sistem farmacevtska industrija? Jaz dolg nisem vedela, ampak v zadnjem letu so res resne informacije, da je farmacevtska industrija v svetovnem merilu bolj močna finančno kot vojaška industrija. Ker do zdaj je bila vojaška industrija tista, ki je bila gonilo napredka. Vojno so naredili, pa so kupovali orožje, pa avione, pa tako naprej in se je generirala gospodarska rast. Zdaj pa ni. Zdaj pa največ denarja v farmaciji. In zakaj? Jaz sem brala, da je bilo še 200 leti nazaj, so poznali 7 bolezni. Zdaj jih je na tisoče. Ker za vsako bolezen je novo zdravilo, drugačno zdravilo, generično, ta farmacijo dela to, drug to. Mislim, nekje bo mogel se bo mogli tole ustaviti, sam kje? Na ljudeh, ko dobivajo po 5-6-10 vrst zdravil, ki jim noben ne pove kontraindikacij, ki ne vejo, kako eno zdravilo vpliva, zdravilo za znižanje ali pa znižanje pritiska, pa dobi še zdravilo za ne vem, antibiotik, pa ne vem, kaj še vse. In specialist piše nekaj, splošen zdravnik piše nekaj, ljudje pa jemljamo vse, kar nam napišejo zdravniki, ker zdravnikom se zaupa. Komu pa bomo? Mi imamo od leta 2008 pri nas v Sloveniji sprejet zakon o pacientovih pravicah, ki dejansko paciente ščite. Torej, no, znotraj tega tudi so definirane pravice in dolžnosti. Pa koliko se v teh časih ta zakon pri nas v Sloveniji upošteva? Rabam reči. Zakon o pacientovih pravicah je bil ravno zato sprejet, da se opredeli, kakšne pravice ima bolnik napram zdravniku, ker v odnosu bolnik-zdravnik je zdravnik močnejša stran. In dejansko mi nimamo ali pa nismo imeli znanja, kaj lahko mi zahtevamo v zdravstvenem sistemu. Ne bom govorila od zdravnika, ampak kaj nam pripada v zdravstvenem sistemu, ki je javen in ki ga vsi plačujemo. In ki je tudi financiran z proračuna in z vsemi našimi prispevki preko Zavoda za zdravstveno zavarovanje. In takrat je bilo določeno, so bile določene pravice in dolžnosti bolnikov, se pravi pacientov. In vmes je tudi dolžnost zdravnika, da da pojasnilna dolžnost, kaj pacientu ob njegovi bolezni oziroma ob medicinskih posegih more povedati, ne sme skrivati. Dejstvo je, da so pacienti bili, ali pa so tudi čez zdajle, jaz zdajle ne vem, ker
ne potrebujem, hvala Bogu, zdravnika. Takrat pa se spomnim na ministrstvo za zdravje, ki sem bila, da so bili pacijenti tudi nekateri tako arogantni, da so zahtevali stvari, ki jim niti niso pripadale. A ne? Če prideš na urgenco, po enem tednu, ki te boli prst, in prideš na soboto, ker ti ne želiš na bolniško, ker je delodajalec slabe volje, pa ti imaš nižjo plačo in prideš v soboto, da imaš mogoče zlomljen prst in te vpraša urgentni zdravnik, koliko časa vas pa boli, pa praviš en teden, to ni urgenca. Ampak ta del je bil velikrat zlorabljen. Mi smo samo ljudje, tudi zdravniki so samo ljudje. In ena stvar je treba omejiti. Če bi se mi zavedali, da je čas zdravnika tudi nekaj vreden. In obratno, v tem zakonu piše tudi, da je treba spoštovati čas pacienta. Ker ima tudi gre v svojem času do zdravnika. Zakon o pacijentovih pravicah, bom še tako povedala za vse tiste, ki ne vedo, vsak zdravstven dom, vsaka zdravstvena inštitucija mora imeti svojega zastopnika pacijentovih pravic, ki je imenovan iz zaposlenih. A je to zdravnik, a je to medicinska sestra, ampak če pacijent ni zadovoljen oziroma misli, da so mu kršene pravice pri zdravniku, takoj lahko zahteva, da se to tam v zdravstvenem domu ali pa v bolnišnici zapiše, se pogovori in tako naprej. Če ne gre, imamo pa te zastopnike pacijentovih pravic po regijah, ki se tudi lahko pritožimo. A ne? Tako da to mogoče ljudje ne vedo, da imajo pravico že takrat v zdravstvenem domu. Samo jaz bi vsem rekla, ne zlorabljajmo pravic. Kakšna je recimo pojasnilna dolžnost zdravnika pri teh najbolj aktualnih zadevah? Recimo, če grem jaz na test, na ta hitri test za korono ali pa na ovaj PCR test, kaj mi mora tam zdravnik ali pa tisto medicinsko osebje dejansko povedati, obrazložiti? V bistvu, zdaj bom res to pojasnilno dolžnost, to je opisano v 20. členu tega zakona, kaj je pojasnil obveščenost pacienta in pojasnilna dolžnost. Drugače bi mogoče tudi potle pogledala, kakšne pravice imajo pacienti po tem zakonu. Ne znam na pamet, zato imam zakon tukaj, da ne bom karkoli narobe naredila. Ne? Zdravnik, v primeru, če... pacient ima pravico, da zaradi uresničevanja pravice do samostojnega odločanja o zdravljenju in pravice do sodelovanja v procesu zdravljenja mora biti obveščen o svojem zdravstvenem stanju, verjetnem razvoju in posledicah bolezni in poškodbe. Cilju, vrsti, načinu izvedbe, verjetnosti uspeha ter pričakovanih koristih in izidu predlaganega medicinskega posega oziroma zdravljenja. Možnih tveganjih, stranskih učinkih, negativnih posledicah in drugih neprijetnostih predlaganega medicinskega posega. Tudi zaradi zdravljenja ali tudi, če se pacient odloči, da se ne bo odločil za tak poseg, mu je treba povedati, kakšne so lahko posledice morebitne. Morebitne druge možnosti zdravljenja mu mora zdravnik povedati, pa o postopkih in načinih zdravljenja, ki v Sloveniji niso dosegljivi. Pojasnila iz prejšnjega odstavka, mora zdravnik odgovoren za zdravljenje, se pravi tisti, ki je nekoga napotil nekam, ne? Ali to je osebni zdravnik, ali je to specialist, kamor si šel na zdravljenje, mora pojasniti pacienti v neposrednem stiku. To pomeni ne preko maila. Neposredni stik je odnos pacient-zdravnik. Obzirno na pacientu razumljiv način, medicinski poseg, pa da še to rečeva, vsak poseg v telo je medicinski poseg. Torej, bi lahko rekli, ka test, ta hitri test ali kakorkoli za korono je poseg v telo? Test, ki grejo v grlo, ko ti grejo v nos, je medicinski poseg. Vse, kar se daje v telo, kar se... recimo tudi, če prerežejo neko akno, je medicinski poseg. Vsako cepljenje je medicinski poseg. Vse je medicinski poseg, kar se dogaja v telo. In ob tem, kar ste vi vprašali, testi, zdravnik bi mogel jemati teste.
delati teste, ker so za to usposobljeni. Zdaj delajo razno razni tudi priučeni, a ne? Ni nujno, da so tudi nekje bilo veterinarski tehniki, pa še kdo, a ne? Je bilo javno objavljeno. Mogoče še lepše naredijo, ne vem, ampak odgovornost zdravnika je, ko te pošle na test, da ti mora povedati, da je to poseg v telo, da dokam gre s to palčko v nos, tisti, ki to jemlje. Potem je treba upozoriti človeka, če ima kakšno zadebeljeno sluznico, če je prehlajen in ima recimo občutljivo sluznico, da prej začne recimo kakšne krvavitve iz nosu. Potem nekateri imajo zlomljene nosove in potem ta pot ni ravna, je lahko malo zavita in se rani. Moja prijateljica je prišla z enega testa, vsa podpluta v oko, ker je nekdo toliko globoki pritisnil, da je en teden imela krvavo oko. To je treba povedati ljudem, da so lahko tudi negativne posledice. In da takrat, ko imajo ljudje slabo prehodne te poti dihalne, je ne more reči tisti, ki dela test, ne bomo, ker je to navodilo ministrstva. Nobeden ne more vedeti, kaj imam jaz ali pa vi v nosu, ki boli, ki lahko ranemo. In to so stvari, ki se ljudje ne zavedajo in tisti, ki jemljajo te vzorce, bi mogli s tem biti seznanjeni in bi mogli imeti, tako kot je bilo rečeno, ali z grla, zdajle pa vemo, da že dolg se lahko dela tudi na slino, ki je bilo skrito tok časa. Zakaj ne povemo po pravici ljudem? Meni to ni jasno. Kaj pa recimo, ko se ljudje grejo pa se cepijo, dobijo tam izjavo za podpisati. Kaj pomeni ta izjava, ko jo nekdo podpiše? To je pa malo, mislim, da je malo daljša zgodba. Pri nas cepljenje proti temu, tej bolezni, ki so jo zdaj le pač ki jo zdaj le pač preživljamo, ni obvezno. Ker je to, v bistvu je to še vedno testno, cepiva še niso registrirana, so še vedno registrirana kot urgentna cepiva. Se pravi, da še niso dali vse klinične faze po vseh pravilih mednarodnih skozi. Se pravi, zdaj ne vem, lahko pa gledalci sami grejo pogledati. Ena cepiva bodo zaključila fazo vsega, 2023, druga pa 2025. Do tega časa je cepivo v fazi poizkusa, preizkušanja. Do zdaj, jaz bom kar povedala, do zdaj so cepiva preizkušali na živalih, na miškah, podganah, pač na živalih in so dali v splošno uporabo. Prava registracija po vseh tistih mednarodnih pravilih je bila, ko je so vse možne stvari pregledali. In dejstvo je, da se je delali, po mojem vedenju, ko sem bila še na ministrstvu, po 10 let, 5, 10, 15 let, koliko zdravila. Zdaj so pa to cepiva, ki so prišla lani ven in zdaj že polno uporabljamo. In ta cepiva niso obvezna. Ker niso obvezna, je potem uporaba teh cepiv za vsakega človeka, ki se za to odloči prostovoljna. In vsi proizvajalci so se dogovorili z državami, da oni ne nosijo odgovornosti, če bodo posledice. Kakršnekoli. Stranski učinki, recimo, kaj ste in to, kar se zdaj že govori, da imajo ljudje stranske učinke, tresavico, fleke razno razne rdeče, izpuščaje po teh pa tudi že nekaj smrti je bilo. Če pogledamo sploh mednarodne poročila, Wires je ameriška, ta, pa v Evropi imamo tudi. In s tem, ko so se proizvajalci zagotovili, da ne odgovarjajo za posledice kakršnekoli cepiv, so to preložili na države. Država tega ne podpisuje, ker ni obvezno, država ni odgovorna.
Država ima še tako, tako ne daje odškodnin za tiste, ki za obvezna cepljenja otrok, ki so tudi poškodbe. In tam imajo starši ogromne težave, da dokazujejo, da so otroci bili poškodovani po cepivih in mislim, da jih je zelo, zelo malo, ker so dobili pozitivno rešitev. In država se je omaknila iz te obveznosti, zato je prostovoljno in potem tist, ki se hoče cepiti, podpiše izjavo, da se cepi prostovoljno. Če ima posledice, so vsi stroški njegovi. Se pravi, če zboli, če ne more več delati, če karkoli je njegova odgovornost, njena odgovornost, ker je podpisal nekdo prostovoljno se cepam s tem in s tem cepivom. Če bi še morda povedala, kaj je bil namen tega zakona o pacientovih pravicah, da se je sprejel? Namen, zakaj zakon sploh sprejet, je omogočiti enakopravno, primerno, kakovostno in varno zdravstveno obravnavo, ki temelji na zaupanju in spoštovanju med pacientom in zdravnikom pa vsem zdravstvenim osebjem. Se pravi zaupanje, ki je zdaj le, lahko kar rečemo, zelo močno porušeno glede na situacije v sedanjem času, kako ljudje lahko pridejo do zdravnika, ki je dovoljeno, da zdrav človek pride do zdravnika, je bolan, si pa niti ne upa, ker ne ve, kaj bo. Pa načela, ki so zelo pomembna, spoštovanje vsakogar kot človeka, spoštovanje njegovih moralnih, kulturnih, verskih, filozofskih in drugih prepričanj, spoštovanje telesne in duševne celovitosti ter varnosti, varstvo največje zdravstvene koristi za pacienta, zlasti otroka. Spoštovanje zasebnosti, ker se vsi pogovarjamo, kdo se je cepil, kdo se ni cepil, v domovih starostnikov vsi vedo, kdo se je cepil in pritiskajo na tiste, ki se ne želijo cepati. To je popolnoma v nasprotju s tem zakonom ali pa v zvezi z molčečnostjo zdravstvenih delavcev. Spoštovanje samostojnosti pri odločanju o zdravljenju ali sprejemanju cepiva. Spoštovanje osebnosti in dostojanstva, da nihče ni socialno ali kakorkoli zaznamovan zaradi tega, kako se odloči v zvezi s svojim zdravjem. Varstvo otrok je posebej opredeljeno, seznam pacientovih ljudje preberite si. Greste na Google, zakon o pacientovih pravicah in boste vedeli, katere pravice. To je samo za poskus, sem midva zdaj povedala, da boste tudi sami lahko kaj poiskali in raziskali, ker je zanimivo, vam povem, da je zanimivo. Gremo sedaj na naslednjo, bom rekel, temo pogovora, ki se seveda v teh časih dve besede veliko pojavljata. Ena je epidemija, pandemija, pa morda, če malo za naše gledalke pa gledalce lahko to malo razložite, kakaj je razlika, pa morda, kaj se je zgodilo leta 2009, ko je WHO spremenil definicijo, oziroma kaj je takrat spremenil, če morda za gledalke in gledalce to bolj razložite. Do leta 2009 je bila definicija pandemije, to je, pan je vse, to je v bistvu čez cel svet gre neka bolezen, ne, in se prenaša. Pandemija se pojavi, ko se pojavi nov virus gripe, recimo, proti katerem človeška populacija nima imunitete, kar ima za posledico večkratnih epidemij po vsem svetu z ogromnim številom žrtev in bolezni. Epidemija je pa taka bolezen v okviru ali regije, ali države. Pandemija je cel svet, epidemija. Ona je pa na nekaj manjša. Pa na omejen. In 2009 je WHO, Svetovna zdravstvena organizacija, besedilo je isto, razen da so ven vzeli besedilo z ogromnim številom smrtnih žrtev. Se pravi, da zdaj je pandemija vse, kar lahko države WHO razglasi kot pandemijo. Se pravi, lahko prehlad, ki bi šel čez celi svet, bila pandemija. 2009 je 193 držav, ki je bilo združenih v WHO,
to podpisalo. Dajmo se zavedati, da je WHO spremenila tudi definicijo cepiva in definicijo, kaj je imunost. Kaj se je tam spremenilo? V bistvu pri imunosti se je spremenilo, da ni več naravna imunost, kot ti na naraven način preboliš. Dobiš in preboliš bolezen in imaš neka protitelesa. So zelo rekli, da to ni v redu in da to ne bo dobro, da ne pije vode. In je zdaj prišlo ven, da je precepljenost tista, ki lahko pač omeji pandemijo. Čeprav, dajmo se zavedati, da pandemija je zelo redka. V zadnjih 300 letih je bilo 6 pandemij. 300 let. Tudi lahko pogledate, tudi je na straneh WHO seznam vseh pandemij v zadnjih 300 letih. 6. Zadnja je bila španska gripa. Zdaj, če primerjamo korono pa špansko gripo, ker dosti krat tudi primerjamo. Ja. Kako je to možno primerjati? Španska gripa se je pojavila spet lahko rečemo, preverite vse, kar govorim. V Ameriki pri cepljenih vojakih, ki so bili na poti v prvo vojno, v Evropo. In po tej vojni je bilo 50 milijonov ljudi je umrl za tako imenovano špansko gripo, ki se tudi ni začela v Španiji, tako se indijski sev ni začel v Indiji, pa tako naprej. To so imena, ki jih pač damo nekim stvarem, nekim dogodkom v zgodovinah. A ne? Ampak za špansko gripo je dejansko več ljudi umrlo, kot pa na bojiščih prvih svetovnih vojn. Tako je. Več je bilo, mislim, da je bilo, ne bom trdila, veliko več je umrlo za špansko gripo, kot na bojiščih, ne glede na to, da so takrat so se tolkali z jarka v jark, pa bojne strupe so imeli. Ampak dejstvo je, da španska gripa, isto so imeli maske, isto so imeli zaprte stvari. Če gledamo stare fotografije, situacija 1918-19 do 20 približen je ista, kot zdajle. Z maskami, z razno raznimi zaščitnimi pokrivali, z vsem skupaj, ljudje so pa umirali. Maske niso pomagale nič. In če takrat pogledamo 50 milijonov žrtev na celem svetu, ne, danes pogledamo, koliko je mrtvih za vsega je škoda zaradi tega virusa, ki pravijo, da je nova bolezen, je mrtvih manj kot 0,5, pa sem še veliko rekla, procentov od obolelih. Kje je ostal imunski sistem kot glaven brnik zdravja? V bistvu, če jaz pomislim lani, ko so nam že rekli, da moramo biti doma v karanteni, ne ven hoditi, pa je bila potem že pomlad, pa maj, pa še jesen ne ven, ne na sonce, biti noter, delati vse preko Zooma otroci. Ugotavljali so drugi strokovnjaki, da se je telesna teža otrok povečala, verjetno nas tudi odraslih, da smo slabo predihani, ker ne dihamo, če smo doma in smo za računalnikom in na kauču in pred televizijo, da fizična aktivnost se nam ne da potlednoč več, kaj enkrat zaspimo. Se nam ne da, ker je potem spet težko dobiti kondicijo. Imunski sistem se gradi z fizično aktivnostjo in zdravim načinom življenja, tudi z zdravim načinom prehranjevanja. In hrana doma je lahko una s čipsi, pa spred pripravljena, ali pa una, ki je doma skuhana. In otroci, kaj imajo rad? Sladkarije, sladke pijače, mehurčke. Tudi odrasli so taki. Kaj je v tem času še narastalo? Duševne težave otrok. Psihiatrične težave otrok. Samomori otrok. Ker nimajo druženja. A si lahko zamislite, najstnike 15, 14, 15, 16, 17 let, stara dekleta, fante, ki se ne morajo prijeti za roke, ki ne morajo živeti, tako kot najstniki živijo.
ko ljudi skrbi vsak dan, a bodo še imeli službo ali ne, koliko je depresij, koliko je pomankanje vole za življenje, to vse vpliva na imunski sistem. Človek je srečen, ki je ljubljen, ki je zadovoljen v življenju, manjkrat zboli, dajmo reči bob, ki ni v stresu, ne zboliš, ker si srečen, ne rabiš se tudi umakati v bolezen. Tisti, ki je nesrečen, tisti, ki ga je strah prihodnosti, to je pa zdaj le definitivno. Tisti, ki ne zmore živeti svojo družino 24 ur na dan zaprt v enem stanovanju, pa zato pa imamo, da gremo malo po svoje. To je ogroma enega garanja, da odnose vzdržujemo v nekem ljubečem, v ljubeči energiji. Če tega ni, se zrušimo. Pride alkohol, pridejo odvisnosti, tudi od sladkari lahko. No, sami ste sedaj omenili dejansko te omejitve, ki vplivajo, negativno vplivajo na naše življenje. Je pa tu v zvezi s tem bila izrečena odločba ustavnega sodišča na temo zakona o nalezljivih boleznih iz 13. maja. Pa če morda za gledalke in gledalce malo več poveste, kaj se v tej odločbi nahaja, v tej odločitvi ustavnega sodišča in kaj to pomeni za naše življenje, če bo ta zakon sprejet? Bi najprej povedala, zakon o nalezljivih boleznih je že zelo star in smo ga ves čas v času zdaj samostojne države dopolnjevali. Spremembe in dopolnitve zakona so. In 15.8. lani je Ministrstvo za zdravje pripravilo nov zakon o nalezljivih boleznih, ki pa je bil en mesec je bil v javni obravnavi in ni prišel ven kot predlog zakona. Se pravi, da tiste pripombe, ki so prišle iz javne obravnave, ali še niso predelali, ali še niso razlage naredali, tako naprej. Zato zdaj popravljamo spet ta zakon, ki že obstaja. In zdaj le je SMC predlagal neko spremembo zakona, potem je bila še ena zadnja, je bila zdajle maja, ko je državni zbor sprejel ostrejše ukrepe za karanteno. Tako da imajo zdaj pooblastila tudi policija, če se prav spomnim. No, in ta zakon je bil že večkrat dan, tudi kot celota, v preverbo ustavnemu sodišču. A je zakon sam sploh skladen z ustavo. In ustavno sodišče se je omejilo samo na en člen in sicer dve točke tega člena. Omejilo se je na drugi in tretji točko od prvega odstavka 39. člena tega zakona, ki pač govori o gibanju, o prepovedi gibanja, pa še nekaj, kar zdaj na pamet ne bom znala povedati. Vse ostale stvari, karkoli je bilo dano v zvezi s tem zakonom, to ustavno sodišče ni obravnavalo. Ugotovilo pa je, da je zakon kot zakon zelo, zelo napisan tako, da lahko vlada marsikaj naredi sama. In je ustavno sodišče ugotovilo, da je zakon premal omejuje vlado. Se pravi, da bi zakon mogel bolj določeno materijo bolj konkretizirati. Ne, da vlada lahko kaj naredi, ampak da nekaj bodo določene stvari v zakonu. In če ste gledalci in poslušalci, če vas zelo močno zanima, če greste to ustavno odločbo pogledati, poglejte 89. odstavek obrazložitve. Jaz sem samo nekaj prebrala, ker potem bomo šli pa ta nov predlog zakona pogledati. Ustavno sodišče je predlaga vladi, da naj zakon, nov zakon oziroma novelacijo tega člena naredi takole. Prepoved oziroma omejitev gibanja lahko na primer zajema prepoved dostopa na določena mesta, pri čemer so ta mesta lahko javna ali zasebna, odprta ali zaprta. Prepoved gibanja zunaj določenega območja, na primer omejitev gibanja na krajevno skupnost, občino, regijo.
lahko tudi zelo določa intenzivne posege v svobodo gibanja, ki se lahko že približujejo razveljavitvi svoboščine, ustavne pravice do gibanja. In sicer, kot so splošna prepoved gibanja ob določenih urah v dnevu, to smo mi imeli zdaj policijsko uro, ki lahko zajemajo krajši ali daljši čas dneva, prepoved zapustitve doma ob določitvi posameznih izjem, ki so lahko različne, se pravi, smo zaprti v domu. To ustavno sodišče v svoji obrazložitvi pove, kako lahko zakon naredi vlada, da se bo spoštovala ustavnost zakona. Poleg tega lahko navedene vrste omejitev gibanja se lahko nanašajo na vse posameznike ali na nekatere skupine posameznikov, kot so starostniki, otroci, kaj lahko rečemo še, športniki, kulturniki. Se pravi, samo en primer, kako je ustavno sodišče predlagalo, da zakon, če bi bil pa tako napisan, pa ne bi bil v nasprotju z ustavo. Niso nam z ustavo, bi človek rekel, zagotovljene neke osnovne človekove pravice? So nam zagotovljene s tem, da ustava kljub vsemu omejuje pravice v primeru vojne, nevarnosti vojne oziroma izrednih razmer. Ampak ni to, da to mora sprejeti parlament z dvotretjinsko večino? Izredno stanje ni bilo nikoli uveljavljeno. Ampak ustavno sodišče je tudi reklo, da 5. člen tega zakona govori o epidemiji, 39. pa o omejitvah gibanja. In je tudi povedalo ustavno sodišče, da 5. člen in 39. člen ni nujno, da sta povezana. Se pravi, da država lahko, se pravi vlada, lahko omeji vse, ne glede na to, a je epidemija ali ne. Ker 5. člen določa epidemijo. In 8. člen pa določa, taksativno našteva bolezni, ki so kot nalezljive ogrožujoče, to so bolezni v prvem odstavku 8. člena, katerih smrtnost je več kot 45%, ko jo dobiš tudi 100%. A ne? In če, v tem 8. členu je zadnji odstavek, ki je tudi dodan preko predloga takrat SMC stranke Modernega centra, so dodali, da lahko vlada ob vsaki novi pojavu neke nalezljive bolezni lahko ugotovi, da je toliko ogrožujoča, da spada v 8. člen. Ampak kakšni pa so tudi tisti parametri, kaj je dejansko ogroža ljudi, koliko tu neka smrtnost ali razširjenost, ali kaj so tisti glavni parametre? Če gledamo 8. člen zakona, je tist, kar so res, je ebola našteta, pa je hemoralgična mrzlica, pa lejte, ene tokle jih je. To so bolezni, ki res povzročajo smrt. Recimo, več kot 45% tistih, ki dobi to bolezen, se lahko umre. Kam pa te zdaj ta naša korona spada, tudi pod to? Očitno, ker ta zadnji odstavek 8. člena pa določa, da lahko vlada opredeli, da neka bolezen nova. Aha, notri so zajete pač neke obstoječe bolezni. Tako, ki so znane. Ki so pač, če je taka smrtnost že dokazana. Je čist ok, v redu, bi že, to prišlo poštep. Ampak zraven je pa potem ena zadeva dodana, kjer recimo vlada lahko stvari tudi določi sama. Sama, v bistvu. Tako da... Čist politična odločitev ali je v ozadju tudi stroka? Lahko, a veste, če zdaj pogledamo, kako stroka zdaj določa ukrepe oziroma kakšni so pogoji, da je določeno območje zeleno, oranžno, rdeče, a ne? Pa če pogledamo zapisnike teh strokovnjakov, ki jih je imenoval minister za zdravje,
In ne samo to, ko so povedali, da so se že odločili, da ne bi takih ukrepov, pa je vlada vsen sprejela drugačne, pa res lahko, da je deklarativno napisano, da vlada deluje v skladu z priporočili stroke, ni pa nujno. Naša, dajmo reči bobu bob, naša izkušnja je, da ni nujno v tem letu pa pol. Ker nas je, sedanji direktor NIJZ-ja, lani marca, aprila, maja strašil, da bodo ljudje ležali po pločnikih, da bo 90 tisoč mrtvih. A se spomnimo tega? Tega ni. Tega ni. In še vedno nimamo točno razjasneno, koliko je ljudi umrlo s covidom in koliko zaradi covida. Če pogledamo tudi to, kako so bile plačane zdravstveni tretmaji ljudi, ki so imeli covid oziroma sum na covid. Tisti, ki niso imeli težav, je bolnišnica dobila 8 tisoč in še nekaj denarja. Tisti, ki je bil v intenzivni negi, 16 tisoč in še nekaj. Tisti, ki so bili na ventilatorjih, 46 in še nekaj. 1000 evrov. To je javen podatek. No, zanimivo, da so se, ne vem, če ne vse bolnišnice skopale z rdečih številk. Je, tako je. Torej, odlično zaposel. Tako je in plače so se tudi popravile zdravstvenemu osebju. Vrnimo se nazaj zdaj, na te odločitve. 16.6. Je bil predlog zakona o spremembah dan v parlament, sprejet je bilo na vladi 18.6., ne vem, datum imal strižejo. Predlog zakona je bil sprejet na dopisni seji, kar je po poslovniku vlade nesprejemljivo. To je zakon, ki je zelo pomemben in bi mogel biti sprejet na, seji, na redni seji. In sklep je, da gre ta zakon po nujni postopek, kar pomeni, da javnost v tem ni udeležena. Nič ni javno, razen samo besedilo, ki je že določeno tega zakona. Predlog je pripravilo Ministrstvo za zdravje, požegnala ga je vlada na 226. seji, dopisni seji vlade, ali pa 227. Zdaj ne bom trdila, kjera je. In če gremo samo naprej, samo ta eno točko 39. člena bi rada povedala in sicer prvi odstavek, druga točka 39. člena piše, omeji ali prepove gibanje ta zakon. Vlada lahko prepove gibanje prebivalstva na okuženem ali ogroženem območju. Mi ne vemo, okuženo je uno testi, ogroženo je pa tudi nejasen pravni pojem. Tako, da se določi skupine prebivalcev. Nekatere skupine prebivalcev se lahko izloči, določi, lahko vse in sicer, da omeji gibanje na statistično regijo, občino ali drugo teritorijalno enoto, kar sem že prej iz odločbe Ustavnega sodišča prebrala. Prepove dostop na določeno mesto, se pravi na Trg republike. Omeji oziroma prepove gibanje v določeni razdalji od prebivališča posameznika, 50 metrov od doma, 100 metrov od doma, 3 km od doma. To je potem pa prosta presoja vlade. Ampak bo pa ustavno, ker je... Ampak to smo že tak omejitve videli mi dejansko že. Ja, sem videli, so bile nezakonite in jih je ustavno sodišče opredelilo kot neustavne in zato država ne more kaznovati. Oziroma tiste kazni so nerelevantne, ki so bile dane na teh drugem in tretjem točki 39. člena. Ustavno sodišče je dalo vladi čas 2 meseca, se pravi 13.7. je bila ta odločba sprejeta, 13.7. je poteče 2-mesečni rok. Vlada je rekla, da ne morejo biti na redni postopek, ker se potem začnejo počitnice parlamentarne in zato mora biti nujni postopek. To ne bo res. Nujni postopek je opredeljen v zakonih. Sicer se je vlada opredeljena,
je vzela 90. člen ustave, ki določa tiste stvari, ki je pa zdaj le posledica še dodatno. Vlada Republike Slovenije je na svoji 226. seji 18. junija določila besedilo. Predloga sklepa o nedopustnosti razpisa zakonodajnega referenduma o predlogu zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o nalezljivih boleznih. Torej, zakon, ki nas bo omejil doma in je zdaj v parlamentarnem postopku, predlaga... Se pravi, tu zdaj dejansko ne bo možno... Pač, tako, kot imamo zdaj le za referendum za vodo. Za vodo ne bo možno ne bo imeti možno. Referenduma. Zaradi pač teh pomembnosti vsebin, ki so, ne vem, za državo po te stvari. Dobro, gospa, malo se nam je pogovor zavleko, pa še morda zadnje vprašanje, kakšno so vaše pričakovanja za prihodnost? A vam lahko rečem, da nima pričakovanj? Ker vse se bo zgodilo tako, ko bomo mi ljudje se odločali. Ko bomo enotni in bomo rekli, da takih zakonov ne potrebujemo. Ker bomo rekli, da znamo mi živeti in graditi naš imunski sistem na soncu, s pravo hrano, zdravo hrano, zdravo vodo in bomo zdravi, potem ne bo noben zakon na zaščitu, če mi sami ne znamo poskrbeti za se in za svoje telo. Imam pa zdaj se tu morda eno vprašanje. Glede na to, kako ljudje slabo delajo za svojim zdravjem, a ima država sploh kako drugo možnost kot to? Ma. Seveda ima največ pa zdravniki. Da začnemo vsi skupaj učiti nazaj, da poslušamo telo. Ker nam telo govori, nas telo boli. In se vprašamo, zakaj pa me boli telo? Kaj sem pa pojedla tazga, ki mi ne paše? Kaj pa sem popila tazga, ki mi ne paše? So stvari, ki mi lahko naredimo. So stvari, ki lahko zdravniki naredijo. In ko bomo mi sprejeli dejstvo, mi ljudje, državljani, vsak posameznik, da je odgovornost za naše zdravje naša, ne državna, ker mi ne moramo dati državi v roke naših teles, da nas cepijo, da nam potiskajo palčke nekam in nam povedo, ti si pa bolana, ker nekaj piše na enem izvidu. Če se jaz ne počutim bolan. Mi rabimo dojeti, da je naše telo zdravo, če se mi počutimo zdrave. Če mi dojemamo naše življenje kot bogatstvo, kot lepoto, kot del narave. In to bi rada tudi, da zdravniki nam povedo. Ne, da ko prideš reče, katere tablete ti dam ali pa vam dam. Boste vzeli to tableto, pa bo boljš. Ja, za trenutek. Mi s tableto zakrijemo vzrok. Če se pa mi postavimo, pa rečem, bom kar takole rekla, mimi, daj poglej, kaj ti narobe delaš. Mi dajmo poslušati telo. Telo nam vsak dan posebej govori, če ga hočemo slišati. Gospa Zajc, hvala lepa za obisk našega studija, pa hvala lepa za zanimive informacije in zanimive besede. Hvala vam za povabilo in bomo videli. Mogoče se še kdaj srečamo. Srečno. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost in nasvidenje.